Spoštovane gostje, spoštovani gosti, lepo pozdravljeni na osrednji občinski prireditvi ob slovenskem kulturnem prazniku, ki jo posvečamo prejemnikom priznanj na področju kulture, pletenic in vsem izvajalcem kulturnih programov, ki svoj čas, svoj trud in svojo ustvarjalnost vlagate v raznolikost in dosegljivost kulturnih dobrin. Pletenica, za katero v slovarju slovenskega knjižnega jezika piše, da jo sestavlja več neskončnih trakov, za nas predstavlja preplet kulture, kulturne dediščine in ustvarjalnosti, ki zaradi čutnosti in neizmerne volje ljudi ne bodo nikoli dosegli konca. Predstavlja tudi stičišče dveh rek, Save in Sore, ki svoje valove prepletata na sotočju v Medvodah, v objemu zelenih bregov, na pragu zelenih vrat prestolnice. Danes pa pletenico prepletamo tudi z glasbo različnih pokrajin, prepletamo tradicijo in sodobnost, ki v lokalno skupnost prinašajo sozvočje preteklosti, sedanjosti in prihodnosti. V podelitev priznanj, sožitje in sozvočje starega in novega nas bo popeljal slavnostni govornik, župan občine Medvode, Nejc Smole. Dragi prijatelji, človek se stara. Pravijo, da je tako nekako od trenutka, ko se rodi naprej. In najbrž bo kar držalo. Tega pa se začneš najprve zavedati takrat, ko določeni dogodki, ki se po koledarju ponavljajo vsako leto, začenjajo dobivati svoj vonj, okus, spomine. Tako je zame praznovanje kulturnega praznika povezano z zelo različno paleto občutij, spominov in doživeti. Po eni strani je 8. februar mrzodan. Tisti mrz, ki se začne v čevljih in po dobri uri prezebe do kosti. A po drugi strani je tudi dan, ko imaš, če je lep, občutek, da je sonce končno močnejše in je zima premagana. Vse to izvira iz spominov na osnovno šolo, ko smo se družno pripravljali na recitacije in kulturne prireditve, ki so potekale širom kraja. Prireditve, ki so jih pripravljale še staromodne učiteljice, ki so razumele, da bo mlado drevo zraslo tako, kot bo usmerjeno v najzgodnejših letih. In prav iz teh prireditev izhaja tudi von 8. februarja. V prvih letih še po rdečih nageljnih, ki smo jih delili ostalim nastopajočim, kasneje pa so v modo prišli raznobarvni tulipani. In temi še dan danes ob 8. februarju ulijajo vero v to, da bo tudi tokrat pomlad prišla. Da bomo mi vsi kot tulipani zimsko zamrznjeno zemljo predrli zimsko temo in uspeli zacveteti v pomladno poletni dan. Kulturni dan ne morem drugače, povezujem tudi s človekom, zaradi katerega dan sploh praznujemo. Vsako leto ob tem času posebej zavzeto prebiram poezije in vsako leto si prisegam, da sem bolj kot karkoli drugega dolžan, da si katero od njegovih stvaritev tudi zapomnim. Zanimivo, kako se z leti spreminja človekovo razumevanje Prešernovih del. Se tudi vam kdaj zgodi, da določene pesmi čutite in razumete v razmaku nekaj let popolnoma drugače? Kar malce hudo mi je pri srcu, ko me prešine misel, kako hitro izginja iz našega zavedanja ta nežna, ranljiva, a hkrati tako zelo, zelo občutljiva, predana in odločna misel, pesem, zavest, ki jo je najti v vsakem kotičku verzov Franceta Prešerna. Zato je, dragi prijatelji,
Moje voščilo vsem vam ob današnjem oziroma jutrišnjem prazniku pravzaprav želja, da bi danes ali jutri, ko praznujemo, v roke vzeli poezije. Gotovo jih imate kje po hiši. Če tudi so zaprašene nekje v omari, kamor sicer odlagate darila, s katerimi ne veste, kaj bi, pa nimate srca, da bi jih vrgli stran. Vzemite si čas in počasi preberite katero izmed pesmi našega mojstra besed. Koga se bo dotaknilo slovo od mladosti? Spet drugega Memento Mori. Kdo bo prepoznal posodo njenega imena? Kdo kopitnega čevljarčka, ki pred podobo se ustavi? Ja, je že tako. Dolgost življenja našega je kratka. Kaj je tisto, kar je v njem vredno, pa stvar naših odločitev? Današnji prejemniki pletenic za izredne dosežke v preteklem letu so oboj iz vrst gledališčnikov. Eni s čudovito, igralsko polno uprizoritvijo Finžgarjeve klasike, kjer se vračamo dobro stoletje nazaj v družbo, ki je bila bližje Prešernu kot nam. Družbo, ki je bila tako drugačna, a hkrati tako podobna naši. V družbo, v kateri je za dolgočasno puščobo veljal stari Primož, ki svari: kaj kri, kaj rod, ljubezni ni. Drugi nagrajenci pa nam v izredni igri pokažejo obraz današnjega časa. Izpraznjenost in plehkost odnosov oseb, ki pa so v svoji globini le močno ranjeni posamezniki, ki skozi izpraznjenost, otujenost in zaprtost skušajo zavarovati svojo krhkost in nemoč. Ki ne znajo in ne zmorejo priznati, da ni kri, ne rod, ljubezni ni. Dragi prijatelji, verjetno bi najbolj počastili praznik kulture, če bi se le za drobec, pa čeprav le za ta dan, zazrli vase in v ljudi, ki nas vas obdajajo. Se zavedli, da je recept za izpolnjeno bivanje tako zelo preprost. Skrit lahko v preprostem vzkliku starega človeka, globoko občuteni pesnitvi našega velikana ali pa v drobnem cvetu tulipana. Karkoli, kar uspe predreti naš plašč neobčutljivosti in nas odpre. Za druge in zase. In gnali bomo nov cvet bolj veselo, ko rože, kadar mine zima huda in spet pomlad razklada svoja čuda, razsipa po drevesih cvetje belo. Hvala. Čakal bi jo rad, da bi zdrav vesel lepe pesmi pel. To me veseli, travca zeleni, drobna ptičica pa žvrgoli. Kuku, kuku, kuku. Prišla bo kukavca, moja ljubica, in bo kukala in prepevala. Kukala, kuku, pevala tako, da bi vedno nam tak lušno bilo. Kukala, kuku, pevala.
bi vedno nam ta ključno bilo. Ku, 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 ku. Odidejo, grejo z kraja v kraj, kakor jaz nekdaj. Grejo z kraja v kraj, kakor jaz nekdaj. Jaz pa tukaj le ostanem sam. Grejo z kraja. Hvala lepa triju sozvočja Slovenije za tale lep čuten uvod v kulturni del današnje prireditve in seveda tudi županu občine Medvode, gospodu Nejcu Smoletu, za navdihujoč govor. Preden pa se prepustimo glasbi in njenemu spominu iz davnine, kot slovensko ljudsko glasbo upiše umetniški vodja projekta Sozvočja Slovenije Janez Dovč, pa poglejmo, kdo na področju kulture v Medvodah nepozabne spomine ustvarja in piše danes za nas in naše zanamce. Na oder še enkrat lepo vabim župana občine Medvode, Nejca Smoleta, in tudi direktorja javnega zavoda Sotočje Medvode, Aleša Kalana, da podelita pletenice za leto 2022. Lahko se kar tukaj postavita, ja, tako da vas bomo lepo gledali skozi celotno prireditev. Priznani občine Medvode na področju kulture sta pletenica za življenjsko delo in pa pletenica za posebne dosežke. Nekaj besed o tem. Pletenica za življenjsko delo se lahko podeli ustvarjavki oziroma ustvarjavcu, ki je z izjemnim delovanjem in stvaritvami na področju kulturno-umetniškega ustvarjanja v okviru svojega življenjskega opusa pomembno prispeval k ugledu širše skupnosti in trajno obogatil kulturno zakladnico občine Medvode. Pletenico za posebne dosežke pa lahko prejme ustvarjalec, ki deluje na kulturno-umetniškem področju in je svojimi umetniškimi dosežki pomembno zaznamoval kulturno-umetniško ustvarjanje v skupnosti v zadnjem letu pred podelitvijo nagrad. Pletenica za posebne dosežke se lahko podeli tudi skupini ustvarjalcev, zavodu ali drugi organizaciji, ki deluje na kulturno-umetniškem področju v občini Medvode. Javni poziv za predlaganje kandidatov za kulturna priznanja vsako leto objavi javni zavod Sotočje Medvode, ki tudi izpelje postopek izbire prejemnikov priznanj. Letošnje leto ste predlagatelji predlagali 6 kandidatov, vse za prejem pletenice za posebne dosežke. Komisija, ki jo sestavlja strokovni svet za kulturo javnega zavoda Sotočje Medvode, je med predlaganimi kandidati izbrala 2 prejemnika pletenic za posebne dosežke. Poglejmo si, kdo je prvi. Pletenico za posebne dosežke prejme gledališka sekcija kulturno-umetniškega društva Fran Saleški Finžgar Senica. Prosim, da pridete na oder, ja. Kar tukaj, ja.
No, kar nekaj nas je že na odru, zdaj pa še nekaj lepih besed o vaši sekciji. Odrasla gledališka sekcija Kud Franc Aleški Finžgar Senica pod vodstvom Irene Ložar je v letu 2022 po 9 letih spet pripravila uprizoritev igre na prostem Finžgarjevo ljudsko igro Veriga, Žlajdra, ki jo je režirala Marjeta Jamnik. Gre za zgodbo po resničnih dogodkih postavljeno v leto 1910, ki pripoveduje, kako sta se soseda Košir in Matjaž, spodnje Senice, pravdala za staro Žlajdro. Veriga oziroma Žlajdra je drama v treh dejanjih, ki jo je Franc Aleški Finžgar napisal leta 1914. V tem času je kot župnik služboval v župniji Sora, zato je dobro poznal razmere in ljudi v krajih. Na Senici je bila igra Veriga prvič uprizorjena že leta 1956 na Markovem dvorišču na spodnji Senici 1 pri Medvodah. Ljudsko igro Veriga igralci društva igrajo v pristnem seniškem narečju, za kar je potrebnih kar nekaj posebnih vaj, to dobro veste, saj so igralci vse mlajši in ne govorijo več takega jezika v vsakdanjem življenju. Pri ohranjanju starega narečja jim pomagajo starejši igralci in prebivalci Senice, ki še poznajo narečne besede in tudi govorico tega območja. V projekt je vključenih veliko več ljudi in obseg dela je nepredstavljivo večji pri uprizoritvi na prostem, kot pri uprizoritvah v udobju dvorane v notranjosti. Za predstavo na prostem so potrebni posebna scena, avtentični rekviziti in oblačila, preureditev pročelja hiše in dvorišča, postavitev tribune za gledalce, dresura konjev, postavitev luči in ozvočenja ter druge tehnike, ograditev prostora in še bi lahko naštevali. Ob tem pa je Senica spet stopila skupaj in skupnost se je po premoru zaradi znanega virusa spet prebudila. Tokratno režijo Verige je prvič prevzela ženska, in sicer Marjeta Jamnik, ki se je že mnogokrat dokazala z režijo otroških dramskih iger in drugih kulturnih prireditev. Poleg naštetega je tudi sama odigrala mnogo dramskih vlog v preteklosti tudi v Finžgarjevi Verigi, vlogo mame Mine, in tudi tokrat odlično opravila svoje delo. Igro si je ogledalo približno 600 gledalcev iz bližnje okolice in tudi oddaljenih krajev Slovenije, uprizoritev pa je odmevala v različnih medijih. Uprizoritev ljudske igre Veriga v letu 2022 spremlja tudi nekaj zanimivosti in posebnosti. Rekvizit stare Verige v igri je originalna žlajdra, za katero sta se nekoč pravdala soseda Senice. To verigo skrbno hrani in vsakokrat nesebično posodi potomka nekdanjih lastnikov Angela Čarman. Pri uprizoritvi letošnje igre je tudi tokrat sodeloval igralec, ki je nastopil že v uprizoritvi Verige leta 1956, Franci Križaj, se je v tem času preizkusil že v 5 različnih vlogah, tokrat prvič v vlogi spravljivega soseda Tomažina. Moško vlogo Bajtarja Drnolca pa je odlično uprizorila kar ženska članica društva Ana Weber. Po letu 2006 se je predstava letos vrnila na prvotno prizorišče, na Markovo dvorišče na spodnji Senici 1. Dvorišče pa se je za slab mesec dni spremenilo v dobro obiskano gledališče na prostem. Odrasla gledališka sekcija Kud Franc Aleški Finžgar Senica je s tem pokazala globino in širino lokalnega povezovanja ter izpostavila pomembno vlogo ohranjanja kulturne dediščine, ob tem pa na Senico znova pripeljala praznik, kot je rad rekel nekdani predsednik društva Valentin Križaj ob uprizoritvah Verige. Torej, za izjemen prispevek k ohranjanju kulturne dediščine in povezovanja lokalne skupnosti ob uprizoritvi igre Veriga se gledališki sekciji Kud Franc Aleški Finžgar Senica podeli pletenica za posebne dosežke na kulturno-umetniškem področju v letu 2022. Čestitke!
Ja. Kar zaploskajmo še enkrat, čestitke, zagotovo zaslužena nagrada. In še na mnoga leta, ne? Uspešna leta. Tako, kar izvolite. Gospoda, še lahko, prosim, kar ostaneta. Ja. Torej, še enkrat čestitke odrasli gledališki sekciji KUD Franc Aleški Finžgar Senica za tole prijeto priznanje. Na oder pa že vabim drugega prejemnika pletenice za posebne dosežke. Pletenico za posebne dosežke namreč prejme gledališka sekcija KUD Fofite. Še nekaj zasluženih besed za vaše društvo. Gledališka sekcija kulturno-umetniškega društva Fofite je v letu 2022 pripravila avtorski gledališki projekt Kri in voda, s katerim začenjajo ciklus projektov s skupnim naslovom Elementi zemlje. Predstavo je režiral Dejan Spasič. Projekt, ki je nastal skozi postopek improvizacij brez dramske predloge, se ukvarja za vprašanji družinskih vezi, disfunkcionalnosti družinskih odnosov in njihovimi posledicami. Projekt je postavljen v lokalno okolje in črpa vsebino iz njegovih značilnosti. V zgodbi nastopajo trije liki, sestri in študent, ki obiskovalce skozi predstavo popeljajo v svet zakulisja medosebnih in družinskih odnosov, poln zapletov in čustev, tako jeze, žalosti, kot tudi ljubezni. Ob odlični interpretaciji vlog so igralci skozi zgodbo vzpostavili globoko čustveno vez z gledalci in jih ponesli v svoj gledališki prostor. Zgodba sicer govori o hiši ob reki, v kateri živi ena od sester, medtem ko druga potuje po svetu. Starši so jima umrli. Nekega dne pa se prva sestra odloči, da bo sestrino sobo, prazno sobo, oddala v najem študentu, ravno takrat pa se druga sestra nepričakovano vrne domov. Gledališka sekcija KUD Fofite je projekt Kri in voda predstavila tudi na regijskem srečanju ljubiteljskih gledaliških skupin, kjer so vsi trije gledalci prejeli nagrado za odigrane vloge. Predstava je bila izbrana v tekmovalni del državnega srečanja, 60. Linhartovega srečanja, v Postojni. Na zaključnem festivalu se je za nagrade matičke potegovalo kar 7 predstav. Strokovna žirija je izvajalcem predstave Kri in voda podelila matička za najboljšo kolektivno igro vsem 3 igralcem z obrazložitvijo, da v predstavi Kri in voda, ki se dotakne težavnih odnosov v družini, ni bilo mogoče izpostaviti zgolj ene igralske kreacije. Žirija je prav tako poudarila izčiščenost dramskih likov ter medsebojno igralsko podporo na odru. Igralci vzpostavijo močne odnose, ki natančno izrišejo zgodbo ter konflikte med liki in na zabaven način predstavijo resne življenjske situacije. Predstavo je režiral Dejan Spasič, vlogo Milene je odigrala Irena Sonc Šlenc, vlogo Siniše Mitja Ožbolt, vlogo Diane pa Monika Jekler. Kostumografijo je prevzela Barbi Dermota, asistentka kostumografije je bila Leja Čebašek, scenograf Dejan Spasič, maskerka Daša Tišler, luči je oblikoval Žiga Okoren, za tehnično podporo pa je poskrbel David Adamič. Za izjemno uprizoritev avtorskega gledališkega projekta Kri in voda se torej gledališki sekciji KUD Fofite podeli pletenica za posebne dosežke na kulturno-umetniškem področju v letu 2022. Čestitke! Čestitke, kar ostanite še na odru. Bomo... Čestitke še enkrat. A vsi skupaj bomo zdaj še ostali na odru, kajti ob tej priložnosti bomo naredili še nekaj fotografij. Prosim, da na oder stopijo še ustvarjalci
hud franceleški finš Garsenica. Ja, lahko plaskate, da jim ne bo nerodno. Fotografi pa boste povedali, ko bo konec. Prejemniki priznanj so nas torej svojima produkcijama popeljali v preplet tradicije in sodobnosti na odrskih deskah, tudi v zakulisju gledališča, ki skriva bogat spekter čustev, sodelovanja in truda. Zahvaljujemo se jim za prispevek k obogatitvi kulturnega življenja v občini Medvode in seveda tudi dober glas, ki so ga ponesli prek občinskih meja, pa tudi regijskih meja. Sedaj pa je čas, da se preselimo k glasbi. Prepustili se bomo triu sozvočja Slovenije, ki ste ga že slišali ob začetku. Sestavljajo pa ga Gregor Volk, Goran Krmec in pa Janez Dovč. Nekaj besed o triu. Janez Dovč je umetniški vodja multimedijskega projekta Sounds of Slovenia, sozvočja Slovenije. Projekt predstavlja slovensko ljudsko izročilo v sodobnih in živih priredbah. Glasbeniki so razvili poseben občutek za kontrapunkt med danostjo različnih glasbenih tradicij in svobodo osebnega izraza. Na koncu novega veka namreč ne gre več samo za renesančnost, temveč za resonančnost prostora. Ne le za zvočnost, ampak za sozvočnost. Ne samo za oglaševanje, temveč za uglaševanje. Slovenska ljudska glasba je spomin iz davnine, odmev prostora, ki v sebi nosi različnost slovenskih pokrajin. S koncertom pa želijo pokazati, kaj pomeni bogatstvo razlik in kako pomembna je raznolikost, ne samo v kulturnem, temveč tudi v gospodarskem in političnem svetu. Spoštovanje razlik in upoštevanje celovitosti sveta sta ključna za prepoznavanje novih vzorcev, ki nas popeljajo iz ekonomske in ekološke krize. Z občutkom za dinamično ravnovesje in kontrapunkt nasproti lahko presežemo spopad civilizacij in dosežemo sožitje kultur v Sloveniji, Evropi in svetu. Z veseljem prisluhnimo koncertu Tria sozvočja Slovenije. Planinco vas Ojlari, ja, ojlari, ja, rom Pištolco bom djav za pas Ojlari, ja, rom Prvič pištolca poč Ojlari, ja, ojlari, ja, rom Rekle izpojstle skoč Stolca poč Ojlerija, ojlerija rom Dekle prižiga luč Ojlerija rom Tretjič pištolca poč Ojlerija, ojlerija rom Dekle že suče ključ Ojlerijarom
kar tako. Ojlari, irija, ojlari, aron, ali si prišel po slovo? Ojlari, irija, aron, nisem prišel kar tako. Ojlari, irija, ojlari, aron, jaz sem prišel po slovo. Ojlari, irija, aron, ker danes je že osmi dan. Ojlari, irija, ojlari, aron, kar jaz drugo ljubca imam. Ojlari, irija, aron, la, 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 la. Hvala lepa. Tako lepo, hvala, hvala. Tako lepo so nas že predstavili in tako lepo povedali in prebrali, da vam bomo sam zaželeli, da uživate v muziki in verjamem, da vsi tule vemo, da bomo tudi to krizo rešili z več in ne z manj kulture. Tako da, en lep večer. Trije tamburi so z vojske se vračali. Trije tamburi so z vojske se vračali. Rija ram, paratata plan, so z vojske se vračali. Kraljeva hči pa se pri oknu šali. Kraljeva hči pa se pri oknu šali. Rija ram, baratata plan, pa se pri oknu šali. Zali tambur, daj mnagalno rdeči. Zali tambur, daj mnagalno rdeči. Hrija ram, baratata plam, daj mnagalno rdeči. Vi men pa srce svoje, kraljeva hči, vi men pa srce svoje, rija ram, baratata plam, vi men pa srce svoje. Zali tambur, pa imaš blaga premalo, zali tambur, pa imaš blaga premalo, rija ram, baratata plam, pa imaš blaga premalo. Kraljeva hči, na morju imam tri barke. Kraljeva hči, na morju imam tri barke. Rija ram, baratata plam, na morju imam tri barke. Je zlata, ne vem, kaj s njim bi storil. Njih je zlata,
Ne vem, kaj z njim bi storil, rija ram, baratata plam. Ne vem, kaj z njim bi storil. Pregovoril, zali tambur, zdaj sme pa pregovoril, riaram, baratata plam, zdaj sme pa pregovoril. Kraljeva kči, se vam lepo zahvalim, kraljeva kči, se vam lepo zahvalim, riaram, baratata plam, se vam lepo zahvalim. Ker tam dol doma me čaka vse bolj zala, tam dol doma me čaka vse bolj zala, riaram, baratata plam. Me čaka vse bolj zala. Je suis ta bodé Čreulok ne dam, kaj te preveč grada mam. Nič ne de, nič ne stri, če mi kaj sta zgori. Sam da špampen to stane, čir moje dekle leži. Sam da špampen to stane, čir moje dekle Nač ne strih,
če me kaj šta zgori, sam da špam pe dostane, če moja deča leži, ne, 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 neč na de, neč na stri. Se že svita, bo den, daj mi črevle, da grem. Jaz ti pa črevlok ne dam, te preveč grada mam. Jaz ti pa črevlok ne dam, kaj te preveč grada mam. Ma neč ne dejam, dač ne stri, če mi Hvala lepa. Zdaj vam bomo pa zagrali še nekaj skladb iz našega zadnjega albuma, kjer smo pa v bistvu raziskovali malo občutke, ki jih zelo znane ljudske pesmi povzročijo, ker jih pač vsi poznamo in imamo že nek odnos in nam že nekaj pomenijo. Potem pa v te nekako občutke, v to razpoloženje vstopimo z ostrino kake močne avtorske poezije, slovenskih pesnic in pesnikov. In letos je tudi leto Karla Destovnika Kajuha, tako da bomo najprej zagrali eno
njegovo bosa, pojdiva dekle ob Sore. Bosa, pojdiva dekle ob Sore. Bosa, pojdiva prek zemlje trpeče, sredi nasanjanih češnjevih vej. Sežem ti nežno, dlani gober, bosa pojdiva. Bosa pojdiva, beli so češnje cvetovi, temni, pretemni so talce v grobovi, kakor ponosni galebi nad vodo, taki so pali za našo svobosa pojdiva. Bosa pojdiva. Fantič sem star, šele 18 let, cesar me hoče na vojsko imeti. Pa kako bom soldat, sem fantič premlad, k ne morem še puške držat. Pa kako bom soldat, sem fantič premlad, k ne morem še puške držat. Kasarno sem prišel, korajžen vesel, sem puško zagledal, se jokat začel. Pa oj, fantič ti moj, nikar se ne boj, veselo zavriskaj zapoj. Aj, fantič ti moj, nikar se ne boj, veselo zavriskaj zapoj. Bosa pojdiva dekle ob Sore. Bosa pojdiva med bele cvetove, krilo nalomiva češnjevih vej, da jih poneseš na talce v grob. Bosa pojdiva, bosa pojdiva. Kasarno sem prišel, korajžen vesel, sem puško zagledal, se jokat začel. Pa oj, fantič ti moj, nikar se ne boj, veselo zavriskaj zapoj. Pa oj, fantič ti moj, nikar se ne boj, veselo zavriskaj zapoj.
že jutri morda bo konec oza. Vesela bom duša tvoja. Drug tak majster je bil pa Josip Murjan Aleksandrov, ki je sicer pesnik slovenske moderne in je izjemno lepo vstopil v vzdušje Kresne noči Šentjanževega in svojo poezijo Šentjanževo res nekak ostal v tistem toku, pa ga na nek način res imenitno nadgradil, tako da Šentjanževo. Se dvigajo poletno noč. Studenci tiho se pregibljajo, kot sanjak praproti se zibljajo poletno noč. Cvetov zdaj čas in čudnih je semen, vse polno gleda vejci slemen poletno noč. Oj, vek nam na kres. Oj, vek nam na kres. Vse polno gleda vejc mi skoč, obstal svet Janez je gredoč v poletno noč. Obstal tam svet Janez je gredoč, do rane zore še kresnikujoč in vso to noč. Yeah.
čez jezero. Mam čez gmajnico, čir je ljubi dom. Z mojo zibelko, čir so me zibali. Mamica moja, prepevali haj, haj. Sem še mihen bil, sem bil drovesel, sem več baharti, ptiro pesem pel. Zdaj vse minulo je, nič več pel ne bom. Zdaj ni več moj dragi dom. Zdaj vse minulo je, nič več pel ne bom. Zdaj ni več moj ljubi dragi. Hiša očina, ljuba mamica, onda našel bi še enkrat oba. Onda bi našel njo, so ljubo, pa bi svet zapel, haj, haj, o. Hey, oh.
soj črn, lepo mi poje. Črni kosoj, črni, črni kosoj, črni kos. Tam zelenem bukovju, oj bukov, tam zelenem bukovju, oj bukov, bukovju, oj bukovju. Prišla sta, oj, jagra, dva, oj, jagra, da bi kosa streljala, oj, strelja, streljala, oj, streljala, lepo mi poje. Oj, črni kos, lepo mi poje. Črni kos, lepo mi poje. Lepo mi poje. Kos je bil prebrisan, ptič prebrisan, skočil je na visok vršič, na visok, visok vršič, na visok vršič. Pojda jagra, se soli, toj se soj, jaz sem vajni, špasov si, toj špasov, špasov si, oj špasov si, lepo mi poje. Črni kos, lepo mi poje. Črni kos, lepo mi poje. Črni kos, lepo mi poje. Tubo in tokala je igral Goran Krmac. Tale Slavček iz Ilirske Bistrice je pa Gregor Volk. Moje ime je Janez Dovč. Za zvok je skrbel Peter Dimnik. Bravo, Peter. Skratka, najlepša hvala organizatorjem Sabini in celi ekipi vašega kulturnega doma za povabilo. Mi vam bomo, imamo sicer še en kup enih skladb, sam večer je še dolg in programa in neuradnega programa je tudi še kar nekaj, tako da vam bomo zagrali še dve skladbi. Če bi si zelo, zelo, zelo želeli slišati še kako več, imamo sabo tudi ene par albumov, ni pa nujno, no, tako sam povemo, informativno. Tako da lep večer še naprej, zdaj pa kaj Sroto recimo naziramo. Ok, ta je bolj na poskok. Enkrat sem bila sirota, kratov špancirava, pa naenkrat sem zagledala mladenča za obrnga. Pa naenkrat sem zagledala mladenča za obrnga. Ko bliže k mena pride, še lepše se me zdi, pa on z glavco je pokimal, da me orati mol. Pa on z glavco je pokimal, da me orati mol.
pod senco dobovo. Tam se je ljubezen dela pod senco dobovo. Tam se je ljubezen dela pod senco dobovo. Srota djava, o koj se mene zdi, a ja si ga bom rodil, a to me se ne zgodi. A ja si ga bom rodil, a to me se ne zgodi. Ta sin će fretno rasti, me ljubi prav srčno, kot me je mladenač ljubu pod senco dobo. Kot me je mladenač ljubu pod senco dobo. Zalajajo po celi vas na glas, ljudem naznanjajo, da grejo fantje v vas. Ljudem naznanjajo, da grejo fantje v vas. Petelinček je zapel, Danica je prišla, njen fant slovo je vzel, se je dekle jokala. Njen fant slovo je vzel, se je dekle jokala. Ne jokaj, deklica, ne bodi žalostna, čez kraj. A psi še lajajo, a njenega fanta ni. Pod njenim okencem pa travca zeleni. Pod njenim okencem pa travca zeleni. Prežalostno srce ne bo ga videla več, sam Bog nebeški ve, kdaj sedem let bo preč. Sam Bog nebeški ve, kdaj sedem let bo preč. Ne jokaj, deklica, ne bodi žal. Čez kratkih sedem let se bo val. O ne, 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 jokaj, deklica, ne bodi žalostna. Čez kratkih sedem let se bo val videla svet. Se bova svet, vidla svet, ava vidim bere.